Dober jutr, dober dan, dober večer. Tokrat smo spet po dolgem času igrali v našem klubskem terenu. Bilo je megleno jutro, zato je vidljivost bila slaba, ampak je igra bila bolj zanimiva. To je to, zdaj pa imamo kar na vidu. Prvo rundo smo branili zastavo in nas je bilo tri v ekipi proti štirim sovražnikom. Vtisnil sem na trigger, sem v puška ni hotela strela. Na hitro sem pogledal, če sem imel zaklenjeno. Hit! Ni bila zaklenjena, sem bil zato pa zadet v glavo. Kako je bila strela? Sovražniki so napadli hitro in agresivno in so bili živo trdnjavi. En hiter udarec po puški in še delo. A že imate? Ej, fertike! To je bilo pa hiter. Prvo rundo je zmagala sovražna ekipa. Drugo rundo smo zamenjali strani in smo bili napadalna ekipa. Ker smo bili trije v ekipi, smo se odločili, da jih napademo z treh različnih strani. Samo zdaj se je pa začelo, o Lobo Marija, zdaj se je pa začel problem za našo ekipo. Moja naloga je bila, da jim pridem po levi strani za hrbet. Vam bom pokazal moj plan. Tukaj imamo mapo. Tukaj je trdnjava, tukaj sem začel in jaz sem šel čist po levi strani. Čim bolj potihom pa počasi kot ninja. In pol se mi naredi to. Pazil sem sovražnika, lepo namjeril na njega. Puška ni hotla spet streljati. Od jeza sem hitro na par antibiotikov dal. Hit! Pizd. In sem bil zadet. Dobra. Mogoče me je sovražnik slišal, ko sem puški dajal antibiotike. Odločil sem se, da na hitro pogledam čez obzidje, pa da vidim, kje se nahajajo sovražniki. Opazil sem enega in ga presenetil. Ker sem razkril svoj položaj sovražniku, me je takoj začel streljati nazaj. Ok, dobro. Ker so sovražniki vedeli za moj položaj, sem se hitro odmaknil stran. Vendar sem bil prepočasen, ker me je predseden od njih prestregal. Hit, hit, hit! Po dolgem času smo predali drugo rundo, ker nismo nikakor mogli prijedati do zastave, kot da je sovražna ekipa zmagala. Tretjo rundo smo zamenjali strani in smo branili zastavo. Ker smo bili trije v ekipi, smo se razporedili tako, da je vsak pokrival eno stran. Hit! Istočasno sva zadela drug drugega. Našel sem dober plet za obzidjem. Tukaj sem imel dober pregled po celotnem notranjem delu trdnjave. Nevarno pa je, da mi ne bi kdo prišel z desne strani. Pojď tam levej. Pojď tam konc pokrivat. Bom jaz pa tlele. Lahko
tako pa tudi, da ni čutil zadetka, kar se je pa tudi že meni naredilo. Zdaj le mu pa srečo, ker so se bibi odbijalo dveje. Hit! Jaz pa nisem v take sreče, ker so se pa odbijalo od moje puške. Odločil sem se, da pokrivam tale vhod v trdnjavo. Našel sem dober plac, kjer sem imel lep pogled na desno stran za obzidjem in sredinski del v trdnjavi. Tole je bil pa alarm, da so sovražniki že v trdnjavi. Zagledal sem jih, hitro namiril. Puška spet ni hotla streljati. In puška začne delati. Zadnji trenutek smo rešili zastavo. Ko je vse postalo tiho, sem hotel iti pogledat, kaj se dogaja v sprednjem delu trdnjave. Ampak ker sem slabo videl zaradi megle. Oh, shit! Sem bil zadet, itaka pa druzga. Sovražniki so spet napadli hitro, zato sem hitro šel iz respawna, da bi jih prestregal. In zagledam tega modela, ko teče z našo zastavo. Jo. Na koncu so sovražniki dobili našo zastavo in zmagali tretjo rundo. Četrto rundo smo zamenjali strani in smo bili napadalna ekipa. Igra! Z malo zamude na borbo prišel moj prijatelj Jagar in se pridružil naši ekipi. Na hitro sem sprobil, če mi puška strela, da naj bi pol kakšne antibiotike dajel. Spet sem šel počasi in previdno čist po levi strani in mi uspelo priti na drugo stran. Soborec je tudi prišel na to stran. Opazilo sva sovražnika. Soborec mi je dal komando, naj ne streljam. Dobar je počlo. Perfekten strel. Previdno sva šla naprej. Sem mu jih malo prišel že drug sovražnik in je opazil soborca. Nisem pa mu mogel pomagati, ker nisem vedel sovražnika. Opazil sem ga, ko je pokukal ven iz obzidja. Malo so me upazili in je bilo fertik. Hit! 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 Trikrat sem rekel! Svašta. Spet nismo nikakor mogli prijeti do zastave. Tako da smo predali igro in je četrto rundo zmagala sovražna ekipa. Peto rundo smo zamenjali strani in smo branili zastavo. Jaz sem šel pokrivati sprednji del trdnjave, kjer je bil vhod. In slišim sovražnikove glasove. Bum! Zdaj so sovražniki veli za moj položaj, zato sem se hitro odmaknil tukaj. Uuuu!
Dva stanovat na desni. Sovražniki so bili že v trdnjavi, zato sem iz respavno šel hitro za obzirje, da jih prestrežem. V notranjem delu nisem opazil nobenih sovražnikov več. Ker so vedeli za moj položaj, sem šel preveriti desno stran za zidom, da me ne bi kdo presenetil. Kmalu sem opazil enega, vendar sem počakal, da pride bližje. Grmal je ga rešilo. Tega pa ni rešilo. Še malo bolj sem streljal, zihar je le zihar. Slišal sem veliko vpetje in streljanje v notranjem delu trdnjave, zato sem šel pogled, kaj se tam dogaja. Mal vam pokokaj. Ljubo mi. Ker se mi pri puški spraznila baterija in nisem imel nobene rezervne, sem zaključil z igro. Kdo je zmagal peto rundo, ne vem. Vem pa, da je celo igro ali event zmagala sovražnik. That's it, man. Game over, man. Game over. Hvala, ker ste ustrajali do konca videa. Če vam je bil všeč, mi prosim ustrelite like, če je možno. Če vam ni bil, ne morem pomagati, tak ne imam. Komentirajte v komentarjih, kar je bilo dobro, kar je bilo slabo, kar vse berem, probam odgovoriti. Pa naročite se na kanal, če hočete videti še več mojih Airsoft videov. Tu in tu se vidimo naslednjič. Adio. See you until next time, guys. Peace.